Da. A, kjer ga leta pa smo. Še ta leta je že naslednjem. Dan, tale avto je pa kar udoben, ne? Dobar, da sem jaz tak kompakten. Lep pozdrav sem skupaj, moje ime Nik Vuga in danes bom prespal v svojem avtu. Tale avto. Tak pravi moški mora enkrat v življenju vsaj prespati v avtu, da vidi, kako je živeti na robu revščine. In jaz kmal, ker nam dobu dosti od YouTube denarja, se bom mogel izseliti iz te najemniške bajte, ker imamo mino znare. Kot da bom mogel v avtu živeti, ne? Tako da dajmo danes testirati, kako je živeti v avtu. Mogoče ne v prtlažniku, ni najbolj udoben. Juja. Prosim, pomagajte, da ne bom postal brezdomec in kupite moj merč, nikvuga.com, spletna stran. O, dober naslov, moj kabel me vleče. Hvala pa, pritisnite like, naročite se. To je vse, kar morate narediti, zdaj pa lahko uživate v videu. Mrzlo je, mrzlo. Aj ga pulover je glih v pranju od merča, tako da. No, prej gremo pa spati, tjele notri, pa treba naš domek pospraviti, ne? Ferrari, Ferrarija puca, ker ta Peugeot ni Ferrari, to je bolj fičo. Tako se sanje kar ulajša delo, ja. No in zdaj iz tega avta treba narediti kraljevo poslo, kraljevi prostor, ne? In prva stvar, dajmo ga malo reštelat, ne? Ja. Tega ne rabimo. Dobar, da sem ga spucal, že umazan. Zdaj bomo iz prtlažnika naredili Paris Hilton hotel. Vedo sem, da skrbeti. To je najbolj nekaj. A to je vse, kar je naprej. No je kar hitro zložljivanje, zložbo. Hitro lahko zložista stav, gre kar je ful hiter, ja. Zadnje šipe so tudi hitre, kakor vidite. A vidite, ja vem glih ne morem, da je stvar, ne. A to lahko na to? Ko mi zjebo ta avtoj. Ne, sej kul, sej bil glih na servisu, tako da je čist kul. En jajc hudičo. Ja, fino, no, je kar prostorno, ja, skor se lahko uležeš. Ta avto ni za kampiranje, ne, ne. Dobar, sem kratek, lej, si bolj, lej, če imam tako, ne. Če tako ležim, evo, pa sem v pravilni legi, kde gre vsak kriv direkt v glavo noter. Prvo pravilo preživetja je udobje. Evo ga. Delno sem na pihnu, kad cela zih ne gre noter, zdaj pa da bi čez 60 O, ja. Ja, natasno, natasno. To bo šlo, ne? Tako da se sezujem, no ima posle umazana, ne, to je naš dom zdaj. Pa to je dejansko udobna stvar, ti prosim napihnu. Fajn je, glih, koliko jim bunker si ukleščen noter. Zataknil sem se pa obrat, pomagaj mi. O, kar voj, pa jim pa v štroček še klele. Lepo, pa razgled imamo zdaj na morje. Grand Canyon v Ameriki smo, sam toliko, če nas moja lokacija zanima. Ja, ja, to že doma postaja, odlično, odlično gre. Daj, no, zunje je že malo tma, tako da to je vsa oprema, ki bom zdaj v avto vzel. Izolacija, lejte, to vse veste, jaz sem eno zvočno izolacijo, tako da za naspredno šipo gor, hola. Malo privatnosti. Sem vedel, da bo enkrat to uporabna stvar. Pa je kle spalka, pa poštri za udobje, podi ležati zgori za pokrit. A ja, pa klele imamo še zabavni sistem, ker brez tehnike ne gre. Tudi če preživljaš v naravi, rabi s Netflix sabo. Kje imamo zvočnik, ne, to je muse zvočnik. Energija vedno, zato ker nijem sončne celice, ki zunaj ni sonca. Pa moj Samsung Galaxy Tab S3, star 10 let, še kar zvesti sopotnik v mojem življenju. Danes je 6. februar 17.44, ker vem, da bo vse Aldi zanima. Kdaj je bilo to sneman? Drugačno mora gledat. Na to so stvari za v avto, sedaj bom pa nesel v avto in opremil v avto. Vsak prav kemper mora imeti tudi žar, ne, kle imamo leskovaški čevapi na bodala, tako 50% znižena, treba šparati, je recesija. Še malo korenčka, paprike, takole pa malo kruhek. Tak, lep, zdrav večer, zdaj kosil, za njam njam. Bomo pa smrdel v dima, pa noter v avto, da ves avto smrdi. Ko sem enkrat rezal kruh, pa sem si tako prst noter ful prerezal, sirovo sem rezal.
bilo ful zanimiv. To so bili časi otroštva. Žarček ste že dela, en za zelenjavo, te drug za meso. Perfektno. Polena imamo, pa še leseno oglje, to pirotehnika, te videl. No, kle smo si pa en takle kemp naredili, kakor vid. Malo je kot pri ciganih, ampak je domače, to je važen. Ha? Kaj pa tale ugnjemet, klele? Uiii! To je pa, kaj Aleksana dela ogle za žar. No, hopala. Pravi gamer. Survival. Boljško kar Minecraft. V življenju. Najprej moraš temperaturo preveriti. To, rudar. Jaz rudar ogla. A to je kar tako gor, eh? Ej, malo premešal. Sov, pa olivno olje, več pa ne rabeš. Vse to je mešanje, ne? Ja, ja, vse, kakor da delam kaj. No, zdaj pa naravna pečica narejena. Gordon Ramsay, pa pa to? Kakšne kuhinje s ponvijo pa to? Aluminij, to je vse, kar rabeš. Kaj če ti droge, ki lahko tole dimu dihavaš? Isto, kakor droge. Isto nevarno, tako da. Super. Ujo. Veš kaj, moram se malo lase postriš, pa takole, malo iskrce v glavu. Evo, mesek še zdaj peče. Ja, že rjav. Te pravi jebem ti vroč. Jebem. Prva runda končana. Evo, zelenjavca je pa tudi že lepo kuhana, mehka, perfektna. Domače. To na ognju. Dobro sem naredil, veš. To sam sebi lahko spet čestitam. Naš novega. Bom velik, bom imel svoje restauracije. Mi dajte pa mir, da jim lahko jesti mir. Dan sedam v bunkerju. Malo je klaustrofobično, mamo, ker tako bliz je, no, kakor da sem v enem igluju. Okenček je odprt, klele šipak, se nočem glih zadušit. Sam je kar, no, se vdobje je, no, neki bo, no, zato spod bo, upam. Se vidimo zjutraj, ko bom preživel, upam, da se vidimo. Tako noč. What you call parallel dimensions. What about the critics who have often got it? This theory of yours is not science, it is non-science. Zavražim svoje življenje. Bolje spati na žeblih, kakor v te posli. Ali pa na sedežih od avta, kakor na te posli. Nekaj mi vse žul v eno rt nekaj, kakor da me penetriru. No, vsaj hladno ni bilo. Vedno čisto sem se utesnjenega počutil, kakor da bi bil v krsti noter. Ne maram tesnih prostorov. In neudobnih. No in to je bilo spanje v avtu. Odlično, tudi vi probajte. Zabava za vso družino. Sam da je video uspel, ne? Ujoj. Se vam bolj počutim. No, to pa to za današnji video. Upam, da vam je bil všeč. Tudi vi kdaj sebe testirajte, kako je spati ne doma v udobni posli. Da bote pol bolj cenali poslo. Hvala ste gledali video, pritisnite like, naročite se, pa fajn se imejte, ne? Čau, čau. Usmrdi.